Kako gledate na razmere v Libiji? Vi ste vendarle z Gadafijem režimom spletli neke tesnejše vezi. Slovenija s tem režimom posluje, na drugi strani si ljudstvo v Libiji želi demokracije. Na nek način je sito Gadafija, očitno. Najprej morda glede drugega vprašanja. Slovenija ima dobre odnose z najpomembnejšimi državami v tem delu Afrike, tudi z Egiptom. Ne pozabite, da je bil nedavno na obisku predsednik Mubarak, ki ga je gostil predsednik Republike dr. Terki, in z predsednikom Mubarakom sem se srečal tudi jaz. Predsednik Mubarak je bil dolga 30 letja pomemben zaveznik Zahoda pri miru v tem delu nemirnega sveta. Vendar pa je bolj kot to pomembna volja egipčanskega ljudstva, ki jo je potrebno spoštovati. In egipčansko ljudstvo je spregovorilo in njegovo mnenje je potrebno upoštevati. To, kar sem jaz rekel v diskusiji o Egiptu na Evropskem svetu, je bilo, da je tisto, kar moramo mi ne samo pričakovati, ampak tudi zahtevati, da nove oblasti v Egiptu spoštujejo mirovne sporazume. Mirovni sporazum med Egiptom in Izraelom je temelj miru v regiji. Kar se tiče protestov v drugih državah v tej regiji, ki so bili sproženi z Tunizijo, in kot vidite, v Libiji so bili omejeni na Bengazi zaenkrat, vidite jih v Iranu, je treba prepustiti demokratičnim silam, da same avtonomno odločajo o perspektivi njihove države. V primeru avtokratskega in avtoritarnega ukrepanja z nasiljem pa tako ravnanje oblasti obsoditi. Jaz sem bil glede tega na Evropskem svetu zelo jasen. In Slovenija tukaj nima nobenih dvomov glede tega, kaj se nam zdi prav in kaj ne. Čeprav je verjetno do neke mere mednarodno skupnost to, kar se danes dogaja v deželah Magreba, v pričakovano v zalivskih državah, nek način vse skupaj presenetilo. Vendar pa je razdelitev dobrin prišla do take stopnje nepravičnosti, da je bilo verjetno pričakovati, da bodo režimi, ki so dolga desetletja vladali in so postali popolnoma gluhonemi za občutke ljudi, prej ali slej seveda naleteli tudi na upor. Doslej tak upor ni rodil spremembe na oblasti, zdaj pa se kaže, da ti upori dosegajo svoje namene. Rad bi izrazil upanje in pričakovanje, da bodo ljudje, ki so šli na ulice za to, da bi dosegli več demokracije, da bi nova oblast izpolnila njihova pričakovanja glede zaposlovanja, glede socialne varnosti, tudi uslišani. Zaenkrat v Egiptu vlada vojska. Ima težko nalogo, da zagotovi prehodno obdobje za vzpostavitev demokratične oblasti. Seveda, kot del demokratičnega sveta si Slovenija želi, da bi ti procesi tudi stekli. Naravno moram povedati še eno stvar, ki sem jo rekel tudi na Evropskem svetu in v pogovoru s svojimi kolegi. In tukaj se mora zahodni svet nehati sprenevedati in mora imeti neko principielno stališče. Jaz vem, da je zunanja politika vedno kombinacija načel in pragmatičnih korakov. Vendar v tem ravnovesju med načeli in pragmatičnimi koraki ne smemo nikoli iti ne pri enem, ne pri drugem do nesorazmernih skrajnosti. O čem govorim? Glejte, v Palestini je mednarodna skupnost zahtevala demokratične volitve. Potem je zmagal Hamas. In mednarodna skupnost Hamasa ni priznala kot legitimne oblasti. To zame ni sprejemljiva politika. Mi ne moremo zahtevati, da v Egiptu zmagajo tisti, ki jih imamo za dobre,
če bojo pa zmagali slavi, pa bomo obsodili odločitev egipčanskega ljudstva. To ne pride v poštev, to sem rekel. Imamo pravico, da se izrečemo. Ne da bi to pomenilo vmešavanje v njihove notranje zadeve, glede demokratičnih vrednot. In demokracije kot ne sicer popolnega, ampak zaenkrat najbolj domišljenega modela vplivanja ljudi na njihovo prihodnost, na sedanjost in prihodnost. Vendar moramo potem njihovo voljo tudi spoštovati. In to zadeva Egipt in vse druge države. Tudi tisto, ki ste jo vi omenjali.